Praznični vikend seveda ni prinesel pretresljivih novic, za novinarje je to vedno čas kislih kumaric oziroma po domače čas, ko prodajamo stara jajca. Pa ne tista, ki jih je prejšnji teden prinesel Beno. Zato se bomo še enkrat spomnili najbolj vroče velikonočne teme. Opičjih posvojitev. No, čeprav je Ugando za darilo odnesla kogojevega pozlačenega lipicanca, so je na mesto gorile v bližnjem zavetišču za divje živali ponudili alternativo v obliki mlade šimpanzinje. Ne le, da je opico poimenovala po sebi, Urška, kot poročajo ugandski mediji, je Klakočareva podarila zavetišču 300 evrov, vsak mesec pa ne bi jim nakazala še nekaj denarja. No, vsaj draga ta posvojitev ni bila, kar pa žal ne velja za stroške potovanja v Afriko. Nevoščljivci predsednici državnega zbora ob tem očitajo, da se je privoščila velikonočni turizem na naš račun, mi pa vemo, da so jo tja vodili povsem diplomatski nameni. Jaz upam, da bodo te živali podprle našo kandidaturo za varnostni svet. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.